Dober večer vsem, dobrodošli na našem spletnem pogovoru okrogli mizi Zakaj samo ja pomeni ja, ki ga organizira lokalni odbor Levica Istra. K sodelovanju smo povabili Tijo Jakič, članico Inštituta 8. marec, ki je inštitut, ki je bil pobudnik spremembe kazenskega zakonika, o katerem se bomo danes pogovarjali, Katjo Zabukovic-Kerin, predsednico Društva za nenasilno komunikacijo, in dr. Jasno Podreka, prostovoljko in predstavnico društva SOS Telefon in raziskovalko in predavateljico na Filozofski fakulteti, ki se že vrsto let ukvarja z vprašanjem nasilja v družini in tudi spolnega nasilja na splošno. Ta pogovor bomo začeli na podlagi v bistvu nekega relativno svežega dogajanja. Zdaj, pred časom je Inštitut 8. marec z podporo širše civilne družbe pričel s pobudo Samo ja pomeni ja, pobudo, ki je na podlagi državljanske iniciative oziroma z zbiranjem podpisov volivk in volivcev želel vložiti spremembo kazenskega zakonika, s katero bi uveljavili ta model afirmativnega soglasja Samo ja pomeni ja. V nekaj dneh so zbrali 7400 podpisov, želeli zakon vložiti, a je vlada skušala to namero preprečiti in vložiti neko svojo verzijo zakona, tako da je ta zaplet se potem zaokrožil v tem, da so 4 opozicijske stranke ta zakon v imenu predlagateljev vložili ta zakon v državnozborsko proceduro in sedaj se počasi ta postopek odvija. Tako da to je podlaga, zakaj pripravljamo ta odgovor. Moje prvo vprašanje oziroma prvi del tega našega pogovora bi usmeril v to, zakaj je ta pobuda prišla, zakaj je ta pobuda pomembna, zakaj je potrebno spremeniti kazenski zakonik in, če nekoliko sarkastično dodam na koncu, zakaj šele zdaj, ne? Zakaj je slovenska družba dovolj odprta v tem trenutku, da se šele leta 2021 pogovarjamo o tem, da je potrebno nek zastarel model, ki temelji na prisili, zamenjati z nekim konceptom, ki ga recimo številne države v Evropi že vrsto let poznajo. Tako da, Tija, mogoče bi kot predstavnica inštituta, ki je zagnal to pobudo, najprej besedo predal tebi, prosim. Ja, najlepša hvala za povabilo. Se pravi, v inštitutu smo se odločili začeti to pobudo, predvsem zaradi pričevanj, ki smo jih zbirali, v bistvu, ki jih še vedno zbiramo že od leta 2018, in zaradi tega, ker smo tudi nekako doumeli, da trenutna zakonodaja vsekakor ne temelji dovolj na zaščiti žrtev, in to je glavni problem tukaj, ne. Se pravi, po trenutni zakonodaji je ta model ne pomeni ne, kjer mora žrtev se nasilno, aktivno se mora upirati, govoriti ne in podobne reči, da se potem pred sodiščem to uveljavlja kot posilstvo, kar je seveda katastrofalno, ker statistika in podatki kažejo, da ženske, neka švedska raziskava kaže, da ženske v 70% primerov potrpnejo, ne morejo spregovoriti, kaj šele se upirati. In seveda tudi s tem že nekako tudi zakon kaže na to, da v bistvu je žrtev kriva, da se je sploh nekaj takega zgodilo, ne. In mi smo potem šli pač po poti še z ministrstvom na začetku in seveda z ostalimi nevladnimi organizacijami, ker pa pač se na žalost nič ni spremenilo, smo se odločili, da gremo pač po poti s pobudo državljanov in državljank, in se mi zdi, da se je to tudi zelo dobro pokazalo, da je pač tudi družba pripravljena na to spremembo, ker mi smo zbrali tudi več kot 5000 podpisov. Zdaj, glede tega pa zakaj zdaj, pa kako smo mi bolj pripravljeni, sem jaz malce bolj skeptična, no. Sicer ne morem iz te kože mednarodnih odnosov, ker sem študentka mednarodnih odnosov, in jaz mislim, da pač nek začetek se je začel zaradi tega, ker se je tudi na mednarodni ravni vzpostavilo to Istanbulsko konvencijo, se je izpostavilo, da morajo države stremeti k tem, da je definicija posilstva to, da je pomanjkanje soglasja, ne. In potem so se tudi države, kot je na primer Švedska in Hrvaška, začele s spreminjanjem svoje zakonodaje.
po modelu samo ja pomeni ja. Zdaj pa nažalost se mi pa zdi, da pravzaprav širša družba, pa tudi ljudje na vodilnih položajih konec koncev niso pripravljeni, ker čeprav ne vidimo neke ostre kritike kakršnega koli nasilja, ne, ko se je takrat pojavilo v javnosti glede Agrafeteja in Filofaksa, potem v nekih diskurzih, na nekih socialnih mrežjih še vedno vidimo neko to naščuvanost, še posebej do žensk, spodbuj nasilja tudi. Tako da jaz sicer nisem tako pozitivna glede tega, da smo zdaj pripravljeni, je pa pomembno, da se pač del družbe postavil kot to se mora spremeniti in da s tem začnemo tudi neko širšo družbeno debato, ker če pač samo govorimo o zakonodaji ustrezna, družba se mora spremeniti, s tem nič ne dosežemo. Ne? Tako da je to nek prvi korak proti mogoče boljšemu razumevanju tega v družbi, upam. Ok, zdaj, če smo pri mednarodnih odnosih, ne, zdaj vidimo tudi nekatere trende, omenila si Istanbulsko konvencijo, pač nekatere države celo pozivajo, ne, naj se odstopijo te pogodbe, vidimo na Poljskem, Češkem, tudi na Madžarskem močne pritiske na pravice, ki so bile praktično priborjene za ženske v sredini prejšnjega stoletja. Kako to vpliva oziroma kako lahko taka zakonodajna iniciativa vpliva na to, da se na nek način ubrani tudi te ostale pridobitve, ki smo jim priča, ne? Ali je pač to nepovezano in je zgodba zase, ali lahko to vkomponiramo v neko širšo družbeno debato o tem, da se nažalost, kljub temu, da smo leta 2021, v bistvu vse te pridobitve oziroma vse te pravice, če jim tako rečemo, ali pa določeni koncepti, ki so se uveljavili, niso tako samoumevni, kot se nam morda zdi, in ali tudi takšne iniciative, ne? Mislim, da je v tem vidiku pomembno, da je prišlo z neko podporo državljank in državljanov, takšna iniciativa lahko na nek način ne samo odpirajo debato, ampak se skušajo postavljati kot nek branik tega, kar že imamo kot neke institucionalizirane človekove pravice širše. Ja, seveda. Ravno zadnjič sem sodelovala na neki feministični debati in smo se pogovarjali, da pač nažalost, dr. Jalušič je rekla, da nažalost feminizem trenutno je zagovarjanje nekih obstoječih in, kot si že rekel, že izborjenih pravic, ki jih imamo. In se mi zdi, da seveda tako širšo družbeno debato seveda pripomoremo k tudi opozarjanju na druge probleme, s katerimi se soočamo trenutno v družbi. Poleg tega pa pač v inštitutu tudi vedno podpiramo neko čezmejno sodelovanje, tudi ko se je začela ta cela afera na Balkanu, nisem tražila, ko so igralke prišle naprej in pač povedale o tem, da so bile spolno zlorabljene strani kolegov, profesorjev. In seveda pač s tem moramo, se mi zdi, da še posebej v današnjih časih, ko je že tako turbulentno, že zaradi krize COVID, pa potem še zaradi nekih bolj pritiskov vlade na državljane, da je pomembno, da se iz družbe dejansko zgodijo neke spremembe. In kakor smo videli, pač nismo tako pasivni, se mi zdi, v družbi, da vseeno, ko vidimo, da se neke krivice dogajajo, da pač stopimo skupaj. Hvala. Katja, vi se v društvu v bistvu tudi konkretno ukvarjate z žrtvami takšnih kaznivih dejanj in tudi ta vidik se mi zdi pomemben pri tej zakonodaji. Zdaj vemo, da so postopki, načini dokazovanja, številna zaslišanja oziroma pričevanja pred različnimi organi oziroma na različnih instancah v bistvu tudi eden od vzrokov, zaradi katerih je ta izkušnja pač travmatična še bistveno dlje časa oziroma da se ta zadeva potem vleče in na nek način tudi včasih deluje kot nek zaviralec tega, da bi žrtve prijavljale tovrstna kazniva dejanja. Zdaj, ali je sprememba kazenskega zakonika lahko na nek način olajša tudi to zadevo oziroma pomeni tudi iz tega vidika neko zaščito žrtve oziroma nek lažji postopek za žrtve,
In ali je to pač tudi iz tega nekega vidika pravnega varstva lahko spodbuda k temu, da lažje pridemo do enostavno, mislim, da pridemo do teh prijav in da tudi pridemo do večje zaščite žrtev. Ja, hvala za besedo in povabilo. Res je, da je področje spolnega nasilja in posilstva eno od področij, kjer je najmanj prijav, ki je v bistvu najbolj podprijavljeno. Po nekih ocenah agencije FRA naj bi bilo v Sloveniji prijavljenih 16% vseh posilstev, po oceni nevladnih organizacij so te številke še mnogo nižje. In zelo pomembno se zdi, da se spreminja pogled na spolno nasilje. Torej, v Sloveniji žal ni v veljavi niti samo ne pomeni ne model, kot je bilo morda malce napačno rečeno, ampak je v veljavi model prisile. To pomeni, da ko nekdo prisili osebo drugega ali istega spola k spolnemu občevanju, šele takrat gre za posilstvo. Mi pa vemo, da fizične sile pogosto sploh ni potrebno uporabiti, ker se posilstvo dogaja v odnosih ali pa na način, kjer so žrtve tako podrejene in tako prestrašene, da ni potrebno uporabiti veliko sile, se pa seveda ne upajo, ne smejo braniti, ker bi to lahko zanje pomenilo še večjo nevarnost. Če bi se branile, bi bilo lahko še bolj fizično poškodovane. Ta zgodba s spreminjanjem zakonodaje ima dolgo brado. Ni se začela decembra lanskega leta, ampak so se že organizirane pobude nevladnih organizacij na to temo začele že na začetku leta 2019, ko je v javnosti odjeknil tisti primer, ki se ga morda spomnite na koprskem sodišču, ko je žrtev spala, pa potem veliko debat okrog tega, kakšen je tretma žrtev na slovenskih sodiščih. In to je nekaj, na kar nevladne organizacije, ki delujemo v praksi, opozarjamo že več 10 let. Namreč, da se na sodišču in na vseh institucijah žrtve znajdejo v postopkih, ki do njih niso prijazni, ki jih doživljajo kot sekundarno viktimizacijo, da jih je dovoljeno spraševati stvari o njihovi osebni zgodovini, o njihovem siceršnjem spolnem vedenju, ki ne govorijo nič o kaznivem dejanju, o katerem se je treba pogovarjati, ampak govorijo o neki osebnosti žrtve in sodi se temu prepogosto. In ker žrtve tako niso več imele zaupanja v sistem in niso niti upale, da bodo na sodišču doživele tisto neko pravico, seveda posilstev niso prijavljale. V Sloveniji imamo prijavljenih približno 40 posilstev letno. To je izjemno malo, glede na to, kaj vse o tem povedo žrtve tako v neuradnih postopkih, ko si želijo, da tega nihče ne bi izvedel. Velika večina si želi, kljub temu, da recimo prijavijo fizično nasilje nad njimi, da o spolnem nasilju ne povemo, ker si ne želijo iti skozi ponižujoče postopke in ne verjamejo, da jih je sistem kakorkoli sposoben zaščititi pred nadaljnjim nasiljem. Zato je bilo nujno upoštevati vse te njihove izkušnje in povedati, da tako kot je, ni dobro. Da je slabo, da odvrača prijave in s tem ustvarja vtis, da je pravzaprav posilstev in spolnega nasilja mnogo manj, kot ga v resnici je, in da ne opozarja na alarmantnost vsega področja. Mi, ki pa delamo v praksi, pa vemo, kako v resnici te stvari izgledajo, koliko žrtev je in kako strah jih je, kaj se bo dogajalo, če bi prijavile. Tako da ta redefinicija bo pomenila to, da se od zdaj naprej ne bo več štelo, da smo vsi ljudje na voljo za spolnost, dokler se temu aktivno ne upiramo, ampak bo veljalo, tako kot bi moralo v vseh normalnih odnosih veljati, da se moramo o spolnih aktivnostih dogovoriti. Ne tako, da gremo k notarju, ne tako, da posnamemo video, ne tako, da vpijemo iz Ljubljanskega gradu, ampak pač tako, da se dogovorimo in da preverimo, kako se oseba, s katero smo, počuti. To je tisto, kar bi moralo obstajati že ves čas. Zdaj, jaz mislim, da je družba na to pripravljena, mislim, da ne. Je pa pomemben korak in spremembi zakonodaje mora slediti veliko izobraževanja, najprej za sodnike in sodnice, potem pa ogromno preventivnih programov, v katerih bomo z različnimi ciljnimi skupinami govorili o tem, kaj pravzaprav je pristanek oziroma soglasje. Ker ko pridemo v srednje šole na delavnice, še vedno veljajo neka
starodavna izročila, še vedno velja, da punce rečejo ne, ampak pravzaprav mislijo ja, da če punca reče ne, pomeni nadaljuj močneje in podobno. In to je tisto, kar škodi, škodljivo vpliva na pričakovanje mladih do odnosov in povzroči, da ko se znajdejo v nevarnosti, ne iščejo pomoči, ker mislijo, da tako pač je. Z obstoječim stanjem spolno nasilje nad ženskami normaliziramo poniževanje, podrejanje žensk, normaliziramo objektivizacijo ženskih teles, želimo si pa to spremeniti tako, da bomo ustvarjali odnose, kjer smo enakovredni in ker je telesna integriteta absolutno nedotakljiva. Hvala. Jasna, ti se tudi raziskovalno ukvarjaš malo bolj fokusirano na nasilje v družini, na spolno nasilje tudi, ki verjetno se vsi zavedamo, ni tako nenavaden ali pa redek, ki ni redek pojav in je tudi velik del teh zgodb oziroma teh kaznivih dejanj, ki se dogajajo na tem področju, nekaj, kar se dogaja za štirimi stenami med v bistvu tistimi, za katere pač vsak človek meni, da so njegovi najbližji in ljudi, v katere bi moral oziroma v katere zaupa, in potem takšni dogodki oziroma takšna dejanja seveda povzročijo ne samo to, da se poruši nek ta osnovni sistem zaupanja, ampak seveda povzroči tudi neko zaprtje, ki je družbeno pogojeno, ki je pač povzroči nek sram, ki povzroči nek molk, ki ga družba zahteva. Tako da tudi z tega vidika me zanima, ali odprtje debate o takem zakonu pomeni tudi na nek način dopustiti oziroma pripustiti takšne debate v te zaprte celice in skušati tudi na nek način rahljati te še vedno močno zakoreninjene družbene norme, ki pravijo, da se pač o nekaterih stvareh ne govori, da so tabu in se ne dogaja. Se pravi, to prikrivanje je gotovo eden od velikih problemov, ko govorimo o spolnem nasilju, ko pa se to dogaja v družini, ima še toliko hujše posledice. Tako da mogoče tudi z tega vidika me zanima, zakaj samo ja pomeni ja. Hvala za povabilo tudi z moje strani in lep pozdrav vsem skupaj. Ja, jaz bi začela prav mogoče s tem, ko sem pred časom dobila vprašanje, ali bo zakon sam po sebi spremenil, torej naš pogled na spolno nasilje, posilstvo in te oblike nasilja, je bil moj odgovor ne, nikoli zakon sam po sebi tega premika ne naredi. Je pa zelo pomembno vse tisto, kar spremlja redefinicijo neke zakonodaje, torej vsa spremljevalni program, javne debate, vse to, kar se odpre ob tem, ko spreminjamo neko zakonodajo. In vse to je tisto, ki pa po moji oceni potem pomembno vpliva na to, da neke stvari razumemo drugače in da začnemo odpirati, tako kot si rekel ti, pomembna vprašanja in razgrnemo neke tančice in zavese skozi čez teme, ki so bile do takrat prikrite, ki jih je zaznamoval molk, o katerih nismo govorili, ali pa so bile vpete v neke napačne predstave. In jaz bi se zelo navezala na to, kar je rekla Katja, in bi tam nadaljevala točno to, da pomemben je, da se spremeni naš odnos do teh oblik nasilja. In vse te oblike nasilja, ki so jih omenil, in nasilje v družini, in spolno nasilje in podobno, so vsi različne, imajo pa nekaj skupnih značilnosti. To je, da se, tako kot si že omenil, dogaja v neki intimi, skrito pred očmi javnostmi in se dotika zelo globoko naših, zelo najbolj intimnih predelov. Kar dela zelo kompleksnost tega nasilja, da ga prvič žrtve težko same prepoznajo, tudi z nekega občutka krivde, ker jim družba sporoča, da so sokrive pri takšnih oblikah nasilja, sočasno pa so tukaj zelo močni občutki sramu. Velikokrat žrtve posilstva, ko sem brala pričevanja, ne spregovorijo, zato ker jih je sram jih je povedati, kaj se jim je zgodilo, kako in kam je posegel tisti človek v njihovo telo in na kakšen način.
In ta občutek sramu se še spotencira, ko je odnos družbe nenaklonjen, takšnim oblikam, torej ima napačne predstave o tem, kaj se dogaja dejansko v takšnih odnosih. In mi se, jaz vedno rečem, v družbi zelo velikokrat, ko pride do takšnih oblik nasilja, sploh, ko gre za spolno nasilje in posilstva, v glavnem ukvarjamo z vprašanjem, zakaj je ona nekaj naredila, zakaj je ona šla z njim sama v avto, zakaj je se tako oblekla, skratka, vedno je fokus na strani žrtve, namesto da bi edino naše vprašanje, ki je v takšnih zgodbah legitimno, zakaj si je ta človek upal in dovolil prestopiti mejo in ni upošteval in preveril tega, kako se druga oseba počuti, tam. Ker edini legitimen spolni odnos in kakršenkoli odnos je tisti, ki je obojestransko zaželjen. In tukaj ni debate, in to bi moralo biti vsem jasno. In ta victim blaming, ki mu rečemo, torej ta obtoževanje žrtve je v družbi izrazito močen in prisoten, In to seveda dodatno vpliva na žrtve, da si pač ne upajo spregovoriti, ker ko spregovorijo, so pogostokrat tarče same nekih napadov in so velikokrat nerazumljene. Da o tem, kaj se dogaja na sodiščih, kako se torej, kar je Katja omenila, kako z njimi ravnajo, govorijo, kakšno vprašanje, da ne ustavljajo odvetnikov, torej obtožene stranke, ko postavljajo neprimerna, groba vprašanja in podobno, vse to v postopkih potem tudi seveda žrtve odvrne od tega. Vse to bi pa jaz rekla, da je nekako posledica točno nekega družbenega konteksta, ki je še vedno močno tradicionalno, patriarhalno, oziroma tako bom rekla, prežet s nekimi tradicionalnimi, patriarhalnimi vzorci in prepričanji o tem, kakšni so odnosi med spoloma in kakšni so tudi ustrezni, nenazadnje intimni odnosi, Mene, jaz vedno opozorim, kar je mene zelo šokiralo, mislim, da je bila 2016 izvedena javnomnenjska raziskava Eurobarometra na ravni Evropske unije, kjer je petina vprašanih odgovorila, bilo je vprašanje o konsenzu, petina vprašanih Evropejcev odgovorila, da je spolni odnos možen tudi, če ni prisoten popolni konsenz. In to je vse to povezano s tem, kar je že Katja povedala. Torej s temi prepričanji, kako razumemo, torej jaz kot moški svojo pozicijo v odnosu in podobno, in do česa, kaj si lahko privoščim in česa si ne smem privoščiti. In tu so te meje zelo zabrisane, zelo nejasne in povezane s tem, da bi jaz rekla, da tudi že mladi odraščajo s precej napačnimi, neustreznimi predstavami o neki zdravi spolnosti. Zato je tudi tako zelo pomembno delati na tem izobraževanju in ozaveščanju mladih. Predvsem pa to, kaj torej pomenijo torej spolni odnosi, kako nek spolni odnos poseže v naše telo in kaj so moje pravice znotraj tega v neki intimi. In samo še za konec, ker si ravno govoril o zaupanju, kar je zelo pomembno tu izpostaviti, kar je skupno vsem tem oblikam nasilja, ki si jih omenil v začetku, tako nasilju v družini kot spolnim nasilju in podobno, da se praviloma zgodijo tam, kjer se osebe med seboj poznajo. Zelo napačne so te predstave o tem, da se posilstva zgodijo na ulici s strani neznane osebe. Večina podatki nam kažejo, da večina posilstev, tudi raziskava Inštituta za kriminologijo o posilstvih v Sloveniji je pokazala, da je velika večina žrtev svojega posiljevalca poznala. In tu gre ravno za to, ki še toliko otežuje te oblike nasilja, da gre za neko izigrano zaupanje. Torej, oseba je bila zlorabljena s strani neke osebe, ki je v neki dani situaciji zaupala. Hvala. Odlična iztočnica, mogoče samo še za tiste, ki nas spremljajo, če imate kakšno vprašanje za naše goste, jih pustite v komentarjih pod streamom in bomo potem na koncu skušali odgovoriti. Zdaj, točno to, jaz si ne delam iluzij, da bo en zakon zdaj spremenil svet in seveda močno strinjam z vami, da bo tle potrebno veliko pač nadaljnega dela in širšega dela, ne samo zakonodajnega, ampak ta prva reakcija,
Če se prav spomnim, ko je bila napovedana ta pobuda, je nacionalka gostila v Odmevih enega pravnika iz Mariborske fakultete, če se prav spomnim, in mislim, da je bil to arhetip pač odziva te, kot praviš, jasno patriarhalne, še močno patriarhalne družbe, v kateri živimo. Se pravi, prva reakcija javnosti, vsaj na prvi pogled, oziroma dela javnosti, je na prvi pogled bila, zdaj bomo spremenili nekaj, kar so, pa ne bom ponavljal njegovih besed, pač nekaj, na kar smo navajeni, nekaj, kar so neke običajni odnosi, kot se jih razume seveda v patriarhalni družbi, in da bo to popolnoma ne samo pač spremenilo odnose, ampak da bo pravzaprav, kot da bi neko atomsko bombo odvrgli na to družbeno polje, na polje teh odnosov. Zakaj so takšne pozicije ukoreninjene v neko zastarelo mentaliteto in zakaj so ravno takšne iniciative, kot je Samo ja pomeni ja, pomembne za to, da se počasi začne krhati ta odnos. To sprašujem tudi zaradi tega, ker sem kljub vseeno prepričan, da nekaj majhnih korakov se bo dalo narediti, in to je povezano kljub vsemu z zakonodajnim postopkom. Zdaj zakon je preživel 2 branji v Državnem svetu, obakrat soglasno, tako da pričakujemo oziroma upamo, da bodo tudi v Državnem zboru podobna razmerja, tako da vsaj en del družbe, če govorimo v tem trenutku o politiki, nakazuje na to, da pač je pripravljen sprejeti to spremembo. V preteklosti smo marsikdaj videli, da so takšne teme, ki skušajo zarezati v neke te tradicionalne vzorce, ki so močno ukoreninjeni v vsakem izmed nas, tudi če se jih ne zaveda, lahko tudi politično sporne oziroma polje političnega boja. Tako da, zakaj je ta pobuda pravzaprav na nek način vsaj malo pretresla te vzorce? Tako da to je vprašanje za vse 3. Lahko tudi po vrsti ti, mogoče čez ti začneš. Prvo, mislim, glede izjav, ta je bila samo začetek, se je potem odprl cel gnev, bi lahko po domače rekli. Ampak jaz mislim, da pač se je to zgodilo zaradi tega, ker kadar nekaj delaš prav, seveda ne morejo biti vsi s tabo, in to je tudi point, se mi zdi, nevladnih organizacij, da pač malo prej sprašujejo, kakor smo rekli, patriarhalne strukture. Meni je tudi žal za ljudi, ki pač razmišljajo tako, tudi na faksu, mogoče smo se kdaj pogovarjali, pa so sicer kakšni sošolci bolj kot smešno, se pravi, samo ja pomeni ja, torej mi mora reči punca samo ja. In jaz na to odgovorim, lejte, toliko smo pač že stari, da vemo, kaj točno pomeni konsenz. In pač o teh rečeh se meni ne zdi fajn sploh hecati, ker je to res tak ogromen poseg v intimo človeka, v pač naš osebni prostor. Meni se zdi, da ne bi smeli biti zaskrbljeni, zaradi tega, ker ko mi preizprašujemo patriarhalne strukture, to ne pomeni, da pač bojo ženske na boljšem in bojo vladale svetu in karkoli si pač zamišljajo bolj konzervativni deli naše družbe. Ampak bo pač pripomoglo tudi k liberalizaciji te neke toksične moškosti, s katero imamo problem pač na splošno v našem svetu. In pomembno je pa, točno zato, ker je sprožilo neko širšo debato. Pač smo videli tudi po celi Sloveniji, to se mi je zdelo predvsem pomembno, da se pač tudi po celi Sloveniji postavlja ta iniciativa in da se je povsod o tem govorilo. In to je pomembno, da se pogovarjamo, seveda v domačem okolju, in da pač tudi povemo, ko nekaj ni prav, in se probamo z družinskimi člani pogovoriti o pač nesprejemljivih dejanjih, ampak seveda se mora to preslikati tudi na bolj strokovno družbo, oziroma pač, ko pride nekaj takega potem v parlament, smo videli tudi z dogodki in vsemi temi, ki se opozarja na realne zgodbe ljudi, na pač dejanske izkušnje. In zaradi tega se mi zdi pomembno, da se je to začelo, in jaz pač res upam, da se bo v prihodnosti, da bojo mogoče tudi bomo začeli razmišljati tudi, mogoče, ko bomo imeli otroke, naša generacija, kako bolj
prijazno, pač kako bolje razložiti neke take v bistvu tabu teme, ne, ker to je tudi problem. Ne. V Sloveniji pač ne govorimo toliko o seksu, ne govorimo še posebej ne govorimo o sosedih, ne. To se dogaja za zaprtimi vrati, to ni naša skrb. In jaz upam, da se vsaj zmenjavo generacije, pa zdaj, da ne bom tukaj izpadla, kakor da starejši, pa niso zato, ker naprimer tudi moji stari starši so vsi šli seveda z veseljem podpisati iniciativo, ampak ja, jaz upam, da pač bo zdaj se sprožil seveda moramo na tem delati, ampak da se bo sprožil nek plaz, ki bo potegnil za sabo veliko več kot samo to zakonodajno spremembo. Okay, Katja, mogoče zakaj ne sme moške skrbeti, pa mislim, govorim na splošno kot populacijo, ne storilce. Zdaj, veliko pač teh pomislekov je in v bistvu jih nažalost spremljamo že od kar se pojavlja ta pobuda, da to pomeni neko negativno plat za moške, da bodo zdaj ženske izkoriščale torej definicijo oziroma kazenski zakonik za maščevanja, za neke pač reševanje nekih partnerskih zamir in podobnih zadev. Zakaj ne bi smelo pravzaprav nikogar skrbeti zaradi te definicije in kako razložiti pravzaprav ljudem, da v bistvu je to korak naprej, korak k temu, da se v bistvu kot družba na nek način dejansko postavimo za neko to pravo enakopravnost oziroma enakost. Jaz mislim, da je veliko teh strahov povezanih z dejstvom, da če se ženskam odreka nekatere pravice, da je to postal nek privilegij zlasti moških. Se pravi to, da ženske o svojem telesu niso mogle v popolnosti odločati, so si moški vzeli kot svoj privilegij in so velikokrat o tem odločali sami. Ne, da so se sprašvali o počutju žensk, ne, da jim je bilo to pomembno. In zagotovo se zdaj nek pogled na to, upam, bo spremenil. Čas je za to. Nujno je, da se spremeni. In zdaj spraševanje o tem, kako bo to izgledalo v resničnosti, je po mojem povsem na mestu. In zato je treba povedati vsem, ki jih skrbi, da se popolnoma nič ne bo spremenil kazenski postopek, po katerem se dokazuje, ali je neko kaznivo dejanje se v resnici zgodilo, pa ne samo to, a se ga tudi da dokazati. Na sodišču se torej prav veliko ne bo spremenilo. Upamo, da se bo spremenil ta fokus raziskovanja, ki ne bo več upiranje žrtve, ampak aktivnosti za pridobivanje soglasja, ampak vse ostale pravice obdolžencev pa bodo ostale enake. Tako da ta strah, da bomo zdaj vse jezne ženske letele na policijo, prijavile posilstva, ki se niso zgodila in da bodo že čez nekaj dni zapori popukali, ker bo večina moških noter, je popolnoma odveč. Mislim, ženske smo pogosto jezne na svoje partnerje, pa ne prijavljamo posilstev, celo več od tega, tudi tiste, ki v resnici doživljajo posilstvo, ne prijavljajo posilstev, ker se postopkov še vedno bojijo in ker postopki, kljub temu, da upamo, da se bodo delno spremenili, še vedno ne bodo lahki. Žrtve bodo o tem, kaj se je zgodilo, še vedno podrobno izpovedovale, še vedno bojo o tem večkrat vprašane, še vedno bodo naletele na nesenzibilizirano osebje na različnih institucijah. Tako da jaz mislim, da je pomembno samo, da se o teh stvarih veliko pogovarjamo. Jaz mislim, da večina moških nikoli ne posili ženske, da je to zelo pomembno, da torej ne gre za boj med moškimi in ženskami. Možno je posiliti tudi moškega, tudi moški so kot žrtve posiljeni, tako da ta sprememba bo ščitila tudi njih. Edini, ki se pa naj počutijo ogroženi, jaz mislim, da ni nič narobe s tem, pa so tisti, ki mislijo, da si lahko vzamejo pravico nekoga prisiliti k spolni aktivnosti, ki se je ne želi. Za tiste pa mislim, da ni nič narobe, če se počutijo frustrirani, ker brez frustracije tudi spremembe ne bo. Dokler mislijo, da ne delajo nič narobe, ne bodo tudi nič spremenili. V našem društvu, v Društvu za nenasilno komunikacijo, delamo tudi s tistimi, ki nasilje povzročajo in vem, kako pomembno je, da jim različne institucije in skupnost kot celota postavljajo meje, do kje smejo iti. In nekateri jih ne poznajo dobro.
Mnogi recimo na vprašanje o tem, ali so posilili svojo ženo, začudeno vprašajo, kako posilil, saj moja žena, žene ne moreš posiliti. In ti potrebujejo vsakič znova pojasnila o tem, kaj je dovoljeno, kaj je prepovedano, in se morajo naučiti spremeniti neka svoja preživeta in neustrezna prepričanja. No, torej za vse, ki bodo morali spremeniti svoje prepričanja, mene v resnici ne skrbi. Želim pa si, da si večina moških, tistih, ki nikoli ne bi na ta način posegli v pravice nekoga drugega, oddahne in da se pridružijo tem prizadevanjem, ker je to pravzaprav nekaj, kar bo kvečem povečal neko kvaliteto odnosov in varnost vseh nas. No, to res ni nekaj, kar zdaj ogroža moške kot družbeno skupino. Super. Se močno strinjam, tako da jasno, mogoče tudi kot sociologinja. Zdaj za sabo imaš podobo skupine žensk, ki protestira oziroma se bori za te pravice. Kako prepričati, jaz to trdno verjamem, da pač boj za ženske pravice ne more biti samo boj žensk, ampak je to širši družbeni boj in mislim, da mora vključevati vse nas, in mislim, da bi morali tudi moški v veliko večji meri pristopiti z nekim tem aktivnim glasom pač v podporo tem zadevam. Kako iz tega sociološkega vidika priti do tega, da se v bistvu na nek način znebimo te v bistvu bazično zelo zgrešene delitve na moške in ženske, pač vsi smo del iste skupnosti. Ja, s argumenti, pogovorom in izobraževanjem. Jaz vedno rečem, da je družba razdeljena nekje na tri segmente, ko imamo neke teme, tisti dva zelo majhne, ki sta en radikalno za nekaj, en radikalno proti, in zelo široka baza tistih neopredeljenih, ki ne vedo, kam bi se obrnili, in potem se obračajo po tem, kaj slišijo, pa kdo kaj reče, in jih to potem nekako prepriča. In zdaj je odvisno, kateri glasovi se bolj slišijo in kako podajamo mi neke informacije in argumente. In jaz mislim, da zelo veliko teh strahov je povezanih tudi s tem, z nepoznavanjem nekega problema. In da zelo veliko ljudi, tudi sama, ko opažam, recimo konkretno o tej temi, o trenutni zakonodaji o posilstvu, ne ve veliko, in pač sliši nekaj argumentov, da to samo pomeni, zdaj to pomeni, da bodo ženske lažno prijavljale, to pomeni, da bodo moški dodatno ogroženi, prav zares pa ne vedo, da ta trenutna zakonodaja povsem ne sovpada z znanstvenimi dognanji, da je stran od tega, kar raziskave kažejo, da ne omogoča zadostno zaščito žrtev zaradi tega, ker temelji samo na enem segmentu, in to je prisila, kot je Katja povedala. Da prav zares konteksti spolnega nasilja, posilstev so drugačni in da mi, kot razvita družba, kot povsod, enako ko razvijamo zdravila, enako ko delamo neke spremembe kjerkoli drugje, mora to sovpadati z znanstvenimi dognanji. In sprememba trenutne zakonodaje gre samo v smeri, da torej upošteva vse to, kar tudi raziskave kažejo in kar ugotavljajo že vrsto let nevladne organizacije skozi svoje delo, da prav zares žrtve posilstva v veliki večini ne morejo priti do pravice ali ne morejo priti do nekega pravičnega sojenja, zaradi tega, ker je zakonodaja omejujoča in ne upošteva vseh elementov. In je to zelo pomembno. Po drugi strani je zelo pomembno to tudi izobraževati v smeri, kaj pomeni prav zares preizpraševanje patriarhalnih struktur in enakost med spoloma. Da tako kot si rekel, to ne pomeni boj med moškimi in ženskami, tako kot je Tija povedala, to ne pomeni zavzemanje za prevlado žensk, ampak prav zares pomeni preizpraševanje nekih ustaljenih struktur, ki vidimo, da so v nekih točkah škodljive tako za moške kot za ženske in za vse spole. Nenazadnje, ta tradicionalna patriarhalna prepričanja prav zares onemogočajo prepoznavanje moških kot žrtev nasilja. Torej, nam govorijo, da moški ne morejo biti žrtve posilstva.
Jaz sem v zadnjem času toliko zgodb moških slišala, kar pomeni, da je ta enakopravnost, torej to delo, ki ga opravljamo, prav zares prinesla oboje stranske učinke, da si upajo spregovoriti tudi moški, da si upajo tudi moški poiskati pomoč, ne. In pomeni torej samo to. Zdaj, to tudi ne pomeni vsiljevanje nekih stilov življenja, če nekomu paše živeti po nekih tradicionalnih vzorcih, ne pomeni s tem, da ne povzroča škodo drugemu, ne pomeni, da vsiljujemo, da mora zdaj živeti na nek način, samo pomeni zavzemanje za neko bolj vključujočo družbo, ki prinaša pravice v smeri nekega bolj liberalnega življenja, ne. In mogoče samo to se še dotaknem, kdaj ta sporočila pridejo na pravi način. Takrat, ko tudi osebe na poziciji moči, tako kot si rekel, to je zelo pomembno, tudi aktiven sodelovanje tudi moških pri tem, so predane javnosti, Zakaj so trenutno, ker to, da so človekove pravice žensk konstantno postavljene moralnemu presojanju, to ni nekaj novega, Kdaj so pa najbolj ogrožene? Ogrožene so pa takrat, ko imamo na pozicijah moči ljudi, ki te pravice preizprašujejo, in ki recimo te neke škodljive prakse, ki so povezane s patriarhalnimi vzorci vedenja, prav zares promovirajo kot naravne, in tiste edine prave v družbi, In to je tisto zelo pomembno. Če mi imamo na poziciji moči osebo, ki daje sporočilo, da z določenimi oblikami vedenja, ki mejijo na nasilje, ni nič narobe, jaz vedno rečem, name in na nas tukaj to ne bo imelo vpliva. Bodo pa te besede legitimirale vedenje tistih, o katerih je Katja govorila, v vsakodnevnem življenju in s tem pridobivajo moč. Ja, kar izvoli, Katja. Samo še eno zelo plastično reč, s katero jaz zadnje čase poskušam pojasnjevati ljudem, zakaj tak strah ni upravičen. Če se spomnimo pred letom 2016, ko se je v Sloveniji prvič govorilo o tem, da je treba zapisati, da je telesno kaznovanje otrok prepovedano, in razprav ob tem, ko so nas svarili, da zdaj otrokom več ne bomo smeli vsiljevati brokolija, striž nohtov, jih mazati sončno kremo, jih pošiljati v buri spat in tako naprej, No, zdaj 5 let kasneje lahko opazujemo, kam so vsi ti strahovi pripeljali, nikamor, razen da natančno vemo, da starši, ki neprimerno vzgajajo otroke, morajo dobiti pomoč, da se naučijo ravnati drugače. In zdaj te strahovi pred notarji, vpitjem glasnim in tako naprej, o jaju, so zelo podobni tisti situaciji in mislim, da bomo čez 5 let ugotovili, da se tako dramatično nič ni spremenilo, da pa upamo, se spreminjajo prakse na institucijah in način, kako doživljamo odnose eden s drugim. Odlična iztočnica. Hotel sem ravno zaključiti ta naš pogovor s tem, preden gremo na vprašanja. Zdaj, ja pomeni ja v, ne vem, Kanadi, na Hrvaškem prinesel popoln razpad družbenih norm in vsega, kar smo poznali do zdaj. Se pravi, so to države, ki so podlegle tem grožnjam, s katerimi nas sedaj svarijo, ali so dejansko šle tam stvari na bolje. Pač v državah, ki so sprejeli tak model, se morda že lahko vidijo in kažejo neki pomembni premiki, ali je še prezgodaj, da bi to ocenjevali. Tija, boš? Ja, jaz mislim, da zdaj statistike točno ne vem, ampak pač še vedno ne moramo reči, da zdaj v tistih državah je pa vse idealno in to še posebej zaradi teh statistik, ki jih vidimo, da na primer v Evropski uniji je samo 14% vsega spolnega nasilja prijavljenega. Tako da ne moremo reči, da je zdaj to drastično spremenilo. Drastično pa je spremenilo na ta vidik, da pač ni več tako ni več takega pritiska na žrtev. Tako da mogoče samo to. Mogoče jaz dodam, kar sem jaz brala v državah, ki so vpeljale model ja pomeni ja, se je pomembno na nek način povečalo število prijav.
posilstev in spolnega nasilja, ampak ne na račun, tako kot se nekateri bojijo pri nas, lažnih prijav, ampak samo povezano s tem, da seveda spekter možne prijave posilstva se je razširil. Torej so lahko prijavile tudi takšne situacije, ki jih prej bi že odvetniki rekli, niti nima smisla, da prijavimo, ker ne bo zadeva stekla skozi, ker ne sovpada z kazensko opredelitvijo. Tako da z tega vidika se kaže napredek. Super. Katja? Kot jaz vem, imajo nekatere države s tem tudi kar nekaj težav, večina pa ne, ker ponekod je ta model v veljavi že skoraj 30 let. Ampak to, kar se je pomembno spremenilo in to, kar morda mi pozabljamo, je, da za žrtve posilstev in spolnega nasilja ni pomembno samo, kaj se bo zgodilo na sodišču, ampak kako same doživljajo, kaj se jim je zgodilo in kako to interpretira okolica. In tiste, ki bodo doživele nek zanje pomemben razplet na sodišču, tistih je zelo malo, ker kljub temu, da se bodo dogajala posilstva, bo obsodb še vedno malo. Pravno varstvo je pač nekaj, kar imamo in tudi prav, da imamo, ampak zato ravno pripravljamo vse žrtve spolnega nasilja in posilstev na to, da ne polagajo vseh upov v razplet na sodišču. In zanje je torej pomembno, kaj rečejo, ko pridejo na različne institucije, kaj rečejo same sebi, kaj reče njihova socialna mreža. In tukaj pa je pomembno, kaj ljudje smatramo za prepovedano in kaj ljudje smatramo za pričakovano vedenje na tem področju. In čeprav morda ne bodo doživele obsodilne sodbe z izrečeno zaporno kaznijo, bodo pa doživele to, da jim bo več ljudi reklo, to, kar se je vam zgodilo, ustreza neki definiciji posilstva, spolnega nasilja in podobno, in tudi to pomaga pri okrevanju. Ne okrevajo samo tiste žrtve, katerih storilci grejo v zapor. In zato je vse to hkratno dogajanje v družbi in spreminjanje naših prepričanj na tem področju tisto, kar morda da še večje rezultate. Tako da ni samo kazenski zakonik tisti, ki ga moramo spremeniti. Zato nevladne organizacije hkrati spodbujamo pogovore z Ministrstvom za izobraževanje, z Ministrstvom za notranje zadeve, z vsemi pravzaprav zato, da bi se spreminjale prakse na vseh teh institucijah in naš odnos do žrtev in do povzročiteljev in povzročiteljic spolnega nasilja. Ja, institucije so gotovo ključne, tudi pač država kot taka. Zdaj imamo nekaj vprašanj. Prvo je, mislim, da kar zanimivo od Dragana, ki sprašuje, če se lahko izpostavi predstavnike katerih od strok, ki bi bile, ne vem, posebej odklonilne pa nesenzibilizirane do tega vprašanja. Ne? Mislim, da se to nanaša predvsem na pravnike. Ne? Zdaj, pač prej smo govorili o teh prvih odzivih, velikokrat so bili to odzivi pravnikov, ponekod tudi odvetnikov, tako da ne vem, kako gledate vi na to vprašanje. Je odvisno tudi, kakšen je poklic ali pa izobrazba nekega opinion makerja ali pa nekega javnomnenjskega voditelja do tega, kakšno afiniteto ima do takšnih vprašanj. Meni se zdi kar pomembno že na začetku povedati, da čeprav znam biti zelo kritična sploh do sodišč pa tožilstev, bi pa rada povedala, da je ministrica Katič imenovala medresorsko delovno skupino 2 leti nazaj, se mi zdi. V njej so sodelovali predstavniki in predstavnice različnih tudi pravnih institucij in moram reči, da so bili vsi naklonjeni spremembi zakonodaje, s tem, da niso zagovarjali modela samo ja pomeni ja oziroma afirmativno soglasje, ampak so zagovarjali spremembo po modelu ne pomeni ne oziroma nadgrajeni veto. Tako da je potrebno spremeniti stvari, moramo pa biti pošteni in povedati, so se strinjali vsi, samo o načinu se nismo strinjali. Trenutno se sicer zdi, po nekaterih, ki vendarle se nekje izpostavijo, pa jih ni veliko, ker se mi zdi, da je tukaj bilo tako jasno izrečeno splošno javno mnenje, ne, da so zelo zadržani do sprememb, ker jih skrbi veliko stvari in te debate so pomembne. Tem debatam se nikakor ne želimo odreči. Pomembno je dobro premisliti rešitve. Namen ni, da bi zdaj šli v nek nepremišljen lov na čarovnice ali podobno, želimo spremembo, ki bo povečala senzibiliziranost,
ki bo omogočila žrtvam bolj primeren, korekten odnos do njih, ne pa samo to, da bo zdaj zaradi tega več obsodilnih sodb na sodiščih. Tako da pravniki, pravnice so bili do zdaj tisti, ki so se najbolj glasno izpostavili, ampak še enkrat, nihče ne zagovarja več modela prisile, saj da jaz vem, zagovarjajo samo pač model veta. Če mogoče lahko dodam, Matej, jaz mislim, da to neko izpostavljamo pravnike, po mojem, ta njihova zadržanost je upravičena na nek način. Vsi so za spremembo, ampak pravniki so tisti, ki bolj razmišljajo, kaj nek zakon konkretno pomeni potem v postopkih. In potem, ali to funkcionira in na kakšen način. Seveda, zdaj, je pa tukaj zelo pomembno in zato jaz vedno opozarjam ta interdisciplinarni in meddisciplinarni pristop, da se torej discipline in discipline in organizacije med seboj poslušajo, torej da pravniki povedo, kaj to v konkretno primerih pri postopanju v postopkih pomeni, kar mogoče mi ne znamo misliti, sočasno pa, da slišijo tudi drugo stran, da niso preozki pri spremembi zakonodaje, ki mogoče ravno skozi to operativno logiko gledanja potem omeji možnosti postopanja potem konkretno v postopkih. Tako da, ampak jaz bi se strinjala, s Katjo, kar sem tudi jaz poslušala večinoma, so naklonjeni iz različnih strok, no ni toliko tega slišanja proti, tu pa tam so glasovi, ki so v glavnem povezani s temi strahovi, kar smo prej povedali, ampak splošna klima se mi zdi, da je naklonjena temu, da se zavedamo, da trenutno zakonodajo, kot jo imamo urejeno, je res zastarela in potrebuje prevetritev in spremembo. Tija, bi ti kaj še glede tega, ali gremo na naslednje? Ne, jaz mislim, da je bilo dosti vse povedano, pač jasno je, da v vseh strokah imamo, niso vse stroke, samo pač en mehurček in vsi razmišljajo drugače, tako da pač isto, pardon. Tako da pač tukaj se pa seveda bolj vidi, ker je to njihova tema, tako da se strinjam s tem povedanim. Matej, jaz bi samo še to dodala, ker mi je zelo pomembno. Včasih, ko spreminjamo zakonodajo, se zdi, da je dovolj, da povabimo samo pravnike. In to je tisto, kar je pomembno in kar je zna biti napaka, da vi povabite samo eno stroko, ker se vam zdi edina poklicana za to. Z tega smo prej, je tako pomembno, da različne stroke med seboj sodelujejo in iščejo rešitve. V tem smislu, samo to. Ja, absolutno. Ok, Valentina, v bistvu niti ni vprašanje, ampak mogoče neka pripomba, v kateri lahko kakšno rečemo, pravi, da bo potrebno govoriti tudi o spolnem nasilju nad moškimi in da se dejansko moški soočajo s še večjo stigmatizacijo v takšnih primerih. Ja, definitivno. Jaz mislim, da tudi med tem pogovorom je bilo pač jasno izrečeno, da to ni zakon, ki pač govori samo o spolnem nasilju nad ženskami, ampak seveda nad vsemi. In tudi v Inštitutu 8. marec pač med zbiranjem prijav dobimo tudi veliko prijav strani moških. In to je definitivno ena od naslednjih debat, ki jih moramo imeti. In točno to je to, kar smo tudi prej govorili o tem pač patriarhalni družbi, ki določa tudi neke fizične lastnosti, se pravi, moški seveda ne more biti spolno nadlegovan, ker moški so močni in seveda vse te konzervativne, ki jih sploh ne bom ponavljala, tako da seveda se strinjam z Valentino in upam, da pač bo prišlo do večje debate glede tega. Ja, jaz mogoče samo dodam, da definitivno in jaz upam, da se bodo odprle več diskusij tudi v to smer, ker je res stigmatizacija tu močna. Meni je bilo zelo zanimivo, ko smo imeli prvi dogodek na Filozofski fakulteti izobraževanja, mislim, da si ti, Katja, bila med gostjami, da se je prvi javno izpostavil prav zares en kolega, ki je povedal o svoji izkušnji o spolnem nadlegovanju na fakulteti. Tako da je to tudi en pomemben znak napredka, da si upajo moški javno spregovoriti. Ok, glede izobraževanja, Melanie pravi, da morajo te teme priti v šole, da je potrebno v bistvu pritiskati na Ministrstvo za šolstvo, na Zavod za šolstvo,
in da manjši delež mladih v bistvu ne pride do teh informacij, ki so ključne, da je potrebno pač vzgajati državljane, ki se jih trenutno te teme ne dotaknejo. Pravi, da pač očitno iz lastnih izkušenj, da bi človek kar okamenel, pač če bi doživel trenutek že v gimnazijskem razredu, ko se govori o posilstvu. Se pravi, govorimo o stigmah, o smehu, o posmehovanju, pravzaprav o nekem norčevanju iz tega, že samo iz te teme, kaj šele, če bi se ukvarjali dejansko z konkretnimi primeri. Tako da najbrž se vsi strinjamo s tem, ampak kako doseči, recimo, da bi lahko že recimo v osnovnih šolah na nek način senzibilizirali učence, otroke na tak način. Zdaj, to je tema, ki je meni zelo pomembna in pred časom smo vendarle doživeli sestanek z Zavodom za šolstvo in Ministrstvom za izobraževanje, šolstvo in šport in smo bile nevladne organizacije šokirane nad tem, kako slabo razumejo, koliko je potrebno vlagati v vzgojo za nenasilje in da to ne more biti tema, ki je enkrat omenjena v enem predmetu v 4. razredu, potem pa morda še malce v 8. razredu in to je to in mislimo, da smo naredili svoje. Tako da jaz se ne morem bolj strinjati z tem, kar je izpostavila gospa Centrih. Zdi se mi izjemno pomembno, da pač ne pritiskamo samo strani nevladnih organizacij, ampak da pritiskajo tudi starši in konec koncev tudi mladi sami, ker si verjetno želijo več tovrstnih informacij, debat, možnosti za razmišljanje, je pa od tega ogromno odvisno. Mi vemo, da je normalizacija nasilja nekaj tako široko razširjenega, da večina mladih vseeno odrašča v nekih prepričanjih, ki jim bodo kasneje delala težave v življenju. Vidimo, da ni edina težava to, da se ne govori prav veliko o različnih vrstah nasilja, ampak tudi kako je sicer zastavljeno izobraževanje, kakšne učbenike imajo otroci, kakšna nesprejemljiva sporočila se še vedno najdejo v njih, kako je spregledano, kar so ženske skozi zgodovino delale, kaj delajo danes, kako prispevajo, recimo, koliko je objavljenih že del avtoric v berilih, pa koliko del avtorjev. To so take razlike, da ustvarjajo, poglabljajo, reproducirajo neenakost med spoli in se ne bi smelo dogajati več v današnji šoli. Tako da ni čudno, da se potem v oddelkih zgodi točno to, o čemer piše gospa Centrih, da mladi niti niso vajeni takšnih debat, da je to potem nekaj, kar je povezano z nelagodjem, z neko zadrego, ne vejo, kako reagirati in se tudi težje spravijo v debato. In to je izključno izraz tega, kako slabo jih pripravimo do gimnazije na te teme in da je tukaj treba ogromno narediti. Bi še kdo na to temo? Jaz samo na kratko, mogoče, ker res se s tem zelo, zelo strinjam in vedno, ko se pogovarjamo o tem, kaj bi bilo potrebno narediti, se meni zdi, da bi mi mogli imeti neko nacionalno strategijo rednega izobraževanja, vključenega v redni šolski program na vseh nivojih izobraževanja in o nasilju, in o odnosih, in o spolnosti. Tega prav zares nimamo in bi to bilo zelo, zelo nujno. Ok, drugih vprašanj več ni, tako da če temu tako bomo počasi zaključiti naš pogovor. Bi še, ne vem, za zaključek želeli kaj izpostaviti, ne vem, karkoli, kako naprej, kaj pričakujete pravzaprav tudi po sprejetju tega zakona. Mislim, zdaj smo ugotovili v tej uri, da seveda to nek majhen korak, ampak bistveno, mislim, ne bo bistveno pripomogel k temu, da se bo zdaj vse spremenilo, ampak da je to nekaj, na čemer bo treba ves čas delati na vseh frontah široko, tako da mogoče, ne vem, za spodbudo. Čeprav se zavedamo, da je še vedno ta družba zadrta in nepripravljena, ampak par besed o tem, kako jo bomo pa pripravili k temu, da se počasi začne malo spreminjati. Ja, enostavno jaz bi rekla, da to debato pač moramo nadaljevati. Tudi strinjam se, kot je Jasna prej rekla, glede pač
vključitev vseh teh stvari tudi pač v izobraževanje. To je zelo pomembno, zaradi tega, da pač tudi naslednje generacije, ki bojo potem tudi učile starejše generacije, kako pač, kaj je prav v tej družbi. In se mi zdi, da tukaj je zelo pomemben vidik nevladnih organizacij, da pač še vedno v bistvu težimo in se pač spodbujamo odločevalce in s tem potem tudi širšo družbo. Ker meni se vseeno zdi, kot sem bila mogoče na začetku malo pesimistična, se mi vseeno zdi, da se je neka zelo široka debata odprla glede tega, ampak seveda moramo na tem kapitalizirati. Ne moramo zdaj biti tako, ok, to je zdaj zmaga, zdaj pa gremo reševati nekaj drugega. Ne. Pri vsaki družbeni spremembi mora biti neka kontinuirana, gledamo za nazaj, mogoče kaj smo naredili narobe in kaj lahko v bistvu še spremenimo. Tako da to. Meni se zdi pomembno, da razumemo, da gre za začetek, da je to, kar se lahko zgodi v šolskih oddelkih, da je tako nelagodje ob razpravah o spolnem nasilju, da je pogosto tudi na institucijah, ki naj bi se ukvarjale s to problematiko, da tega ne moramo omejiti na mlade, ampak da je to značilno za vse. Zdi se mi nujno, da to doživljamo kot skupna prizadevanja. Nekaj, kar me pa malo skrbi, pa je, da se je javnost aktivirala ob izpovedi konkretnih žrtev. Začelo se je s koprskim primerom, ki je bil pač sicer brez izpovedi žrtve, pa vendar dovolj predstavljen skozi medije. Nadaljevalo potem še z nekaterimi drugimi, spomnite se tistih reševalcev na plaži, pa tako naprej, in potem do spolnega nadlegovanja na univerzah. In jaz si želim, da bi bila ta tema nekaj, kar bi nas zanimalo tudi, če ne bo treba žrtvam na ta način v ospredje, če se ne bojo potem bale backlasha, če se ne bodo potem bale tožb, kot se danes bojijo mnoge od izpostavljenih žrtev, ki so morale utihniti zato, da bi se zaščitile pred povračilnimi ukrepi. In če bomo razumeli, da s tem, ko razvijamo odnose, v katerih smo enakovredni, vsi pridobimo. Ne samo ti, ki so doživeli nasilje, ampak vsi mi, ker bomo lahko funkcionirali na drugačen način. In zdi se mi odlično, da tokrat poslanske skupine prevladujoče sodelujejo, poslušajo, želijo sodelovati v spremembi, kar je kar novost, sploh na tem področju. Ja, jaz bi se zelo strinjala z vsem, kar je bilo povedano, in se mi zdi, da je ključno, bi nadaljevala tle, kjer je Katja dejansko končala, da je naša naloga predvsem to, da ne pozabimo te izpovedi, ki so se zgodile, in da tudi, ko bo vse to potihnilo, delamo torej naprej. Bi pa jaz rekla, da si zelo želim, da v bodoče delamo bolj aktivno in bolj odločno tudi na obsojanju, preganjanju, opozarjanju na sovražnost v besedah in v sovražnem govoru, ki je velikokrat podlaga in legitimacija tovrstnim oblikam nasilja. In se mi zdi, da tukaj nimamo prave strategije, da je to ena taka zelo velika pravna luknja v naslavljanju tega problema in da bolj jasno se postavimo mejo med tem, kaj je svoboda govora, kje pa ta prerase v sovražnost. In to jaz mislim, da je baza potem tudi vsega pri razumevanju tako različnih oblik in diskriminacije in tudi nasilja in vseh ostalih škodljivih praks, ki se potem dogajajo v družbi. Super, se zelo strinjam. Ok, jaz se vsem najlepše zahvaljujem. Za tiste, ki ste poslušali, pa hvala predvsem ti, Katji in Jasni. Se strinjam, to ne sme biti enkratna debata in jih mora biti čim več. Tako da, ja, hvala še enkrat, lep večer vsem in do naslednjič, ne smemo reči nasvidenje oziroma adijo. Hvala. Hvala, adijo. Hvala, adijo.